Živijo. Da vam malo povem, kako je, kako zgleda na volitvah. Ta mladi ne hodite na volitve, pravite, bojkotiramo. Bojkotirali ste jih zdaj že 4-krat, pa se ni nič spremenilo, tako da morate taktiko spremeniti, ne. Prvo, kar je vaša glasovnica lahko, nekdo drug vzame, ker je prazna in nekdo drug glasuje, sploh tisti, ki ima ne vem golfat. Zato bojkot ni najbolj pameten, razen če hočeš, da to vrat nategnejo, ne. Skratka, zakon so spremenili, da se ne rabiš podpisati na volišču, ampak sam osebno pokažeš. Torej, volilni imenik nima tvojega podpisa, pa tudi ne od tistega, ko so ti volilno glasovnico ukradli, zato se da tako lahko ukrasti. Še enkrat vam povem, ne rabite se podpisati, pa vam kljub temu morajo dati glasovnico. To so naredili samo zato, da lahko kradejo, ker pa ni treba podpisati. In po podpisu se ve, je glasovnica ukradena. Zdaj ni treba se podpisati. In potem član volilne komisije napiše na ta list, na to prazno črto, kjer je tvoje ime, ki ni šel na volitve, napiše, nisi želel podpisati. Kdo pa zdaj ve, jaz ti bil na voliš, a nisi bil? Pa kdo sploh gre preverjati te volitve? Nobeden. Zato lahko kradejo na debelo in na veliko. Razumeš, da bojkot je najslabša možna izbira. Evo, to je za tebe, ko praviš, da narediš neveljavno. Neveljavno lahko narediš takrat, ko imaš ti listo v rok, pa rečeš, sam svoje ime gor napišeš, pa se je obkrožiš, takrat je neveljavno. In si saj to naredil, da ni šel tvoj glas za unga, ki ga se uražaš. A razumeš? Ajde, živijo.